Mlečni kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Mala školjka zaupa. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela mala školjka. Rada se je hvalila svojo zbirko kamnov, ki jih je zbirala v svoji notranjosti. Če si plaval v njeni bližini, se je odprla in ponosno kazala svojo zbirko. Če pa si se hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se je zaprla. Svojega zaklada ni hotela deliti z drugimi. Bala se je, da bi ga vzeli ali ga uničili. Zato jih je takrat grdo pogledala, zavpila, naj gredo stran in se zaprla tako silovito, da jih je voda kar odnesla. Vse dni je občudovala in zlagala dragocene kamenčke, a svojega veselja ni imela s kom deliti. Ni imela prijateljev, pa saj jih niti ni potrebovala, vsaj mislila je tako. Nekega dne je daleč od svojega doma opazila nekaj sijočega. Prepričana je bila, da bo dobila še en bleščeči se kamen za svojo zbirko. Dolgo jo je morje neslo, na koncu pa je le prispela na cilj. Res je bil najčudovitejši kamen, kar jih je kdaj videla. Močno si ga je želela dotakniti, si ga od blizu pogledati in preveriti, kako je težek. Kamen pa je že bil zaklad velikanske školjke, ki je v sebi imela še veliko več dragocenosti. Mala školjka jo je občudovala in komaj zbrala pogum, da je pristopila. Velikanska školjka pa je bila zelo prijazna. Z nasmehom je pozdravila novo prijateljico in veselo ugotovila, da imata obe radi posebne kamenčke. S tresočim se glasom je mala školjka prosila, ali lahko pogleda vso to lepoto. Kaj misliš, kaj se je zgodilo? A ji je dovolila? Seveda ji je. Prav zaradi svoje prijaznosti je velikanska školjka imela tako velik zaklad. Vsi njeni prijatelji so iz vsega sveta prinašali čudovite kamne, s katerimi so se lahko potem skupaj igrali. Ona pa jih je varovala, zlagala, včasih pa komu kakšnega tudi podarila. Tako je naredila tudi zdaj. Mala školjka je dobila najlepši kamen, kar jih je kdaj videla. In veš kaj? Pri tem je nekaj ugotovila. Zelo lepo ji je bilo videti nasmeh nove prijateljice. Lepo se ji je bilo z nekom veseliti, se igrati in skupaj občudovati kamenčke. Ni bila več sama. In ni se več bala ostati brez kamnov. Zdaj je vedela, da je prijatelj veliko bolj dragocen od najlepšega zaklada v vsem morju. Če srečaš malo školjko in se boš hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se ta ne bo zaprla. Svoj zaklad rada deli. Zaupa in ve, da ji ga ne boš vzel ali uničil. Če tudi bi se to zgodilo, bi bila še vedno nasmejana in prijazna. Zdaj ve, da se nasmeh z nasmehom povrne. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč. Hobotnica vztraja. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela hobotnica. Rada se je lovila z morskimi valovi, a velikokrat je naletela na težave. Zaradi vztrajnosti in poguma pa ji je le uspelo, kar je hotela. V ponedeljek se je pripravila na lovljenje z morskimi valovi. Pesek pa se je odločil ponagajati ji. Pomešal se je z morjem in jo žgečkal, da ni mogla gledati. Zaprla je oči in mirno plavala naprej. Pesek se je naveličal, potonil nazaj na morsko dno in jo pustil uživati v igri z valovi. V torek se je hobotnica z lovko zataknila za skalo, ki ji ni dovolila odplavati. Lepo jo je prosila, naj jo spusti,
saj si zelo želi iti naprej. Skala ji je zaželela lepo pot. V sredo je soseda hobotnici pojedla zajtrk, tako je namesto na lovljenje z morskimi valovi morala v lov za hrano. Hobotnica se ni jezila, saj je vedela, da jo bo soseda naslednjič presenetila in ji kaj dobrega pripravila za malico. V četrtek je na pot stopil jež. Nabodla se je na njegove bodice in zastokala. Za naslednjič sta se dogovorila, da jo bo oddaleč poklical, če ji bo hotel kaj povedati. Pokazala mu je, kje jo boli, on pa ji je podaril zdravilno algo, ki ji je pomagala hitro pozdraviti vse poškodbe. V petek so ji raki vso noč pripovedovali strašljive zgodbe. Priznala jim je, da se zdaj boji sama na potep, zato so ji ta dan delali družbo. Po koncu lovljenja z valovi so priznali, kako so si veliko strašnih podrobnosti izmislili, da bi ji bili zanimivi. Želeli so si njene družbe, a zdaj so našli nov način, kako biti ob njej. V soboto so se ribe odločile hobotnici vzeti igro in ji niso pustile prostora za plavanje z valovi. Hobotnica se je pogumno odpravila na novo pot in zaplavala v drugo smer. Uživala je v raziskovanju in spoznavanju novih prijateljev. V nedeljo je hobotnica med lovljenjem z valovi razmišljala o vsem, kar se je med tednom zgodilo. Ponosna je bila, da je poslušala sebe, bila prijazna do drugih, hkrati pa poskrbela za svojo srečo. Vedela je, da je tudi svoje prijatelje naučila, da se s pogumom in vztrajnostjo vedno najde pot do vsega, kar si zelo želimo. Vrtec želv. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela velikanska želva s polnim oklepom izkušenj. Preplavala je ves svet in videla veliko dobrega, pa tudi slabega. Ker je bila že prestara za potovanja, se je odločila ostati tam, kjer se valijo želve, skrbeti za mladičke in ustvariti vrtec. Že dolgo je opazovala življenje v morju in se spraševala, zakaj se vsi ves čas prepirajo, odrivajo in žalijo. Nesrečno je gledala, ko se niso hoteli igrati z majhnim želvakom zaradi njegovega sivega oklepa, saj je večina imela zelenega. Nesrečno je gledala, ko se niso hoteli igrati z majhno želvico zaradi trikotnikov na njenem hrbtu, saj je večina imela kvadratke. Nesrečno je gledala, ko se niso hoteli igrati z majhnim želvakom zaradi njegovih dolgih nohtov, saj je večina imela kratke. Nesrečno je gledala, ko se niso hoteli igrati z majhno želvico zaradi njenih velikih oči, saj je večina imela majhne. Premišljevala je, zakaj se to dogaja in kaj bi lahko naredila, da bi jih vse povezala. Na svojih potovanjih se je naučila, da je vsakdo poseben in prav takšen mora biti, da bi bil najboljši. Na svojih potovanjih se je prav tako naučila, da je vsakdo v nečem dober, zato ga je treba spoznati in sprejeti takšnega, kakršen je. Svoje znanje je želela podariti mladim želvam, zato je naredila načrt. Povabila je vse želvice od vse povsod. Dala jim je težko in odgovorno nalogo. Morali so zgraditi velikansko igrišče za želve. Vsak od njih je hitel razlagati, kaj ima rad, kaj zna narediti in v čem je dober. Ugotovili so, da želvak s sivim oklepom izdeluje najdaljše tobogane. Ugotovili so, da želvica s trikotniki na hrbtu izdeluje najhitrejše vrtiljake. Ugotovili so, da želvak z dolgimi nohti izdeluje najgloblje predore v pesku. Ugotovili so, da želvica z velikimi očmi izdeluje najlepše hišice na skalah. Naenkrat so bili vsi prijatelji, sodelovali so, imeli so različne naloge, a skupen cilj. Vsi so želeli zgraditi velikansko igrišče. Vedeli so, da jim bo uspelo. Niso jih več motili ne siva barva, ne trikotniki, ne dolgi nohti, ne velike oči. Ugotovili so, da je vsakdo v nečem dober.
da je vsakdo poseben in prav takšen najboljši. In kaj misliš? Ali jim je uspelo? Seveda jim je. V vsem prostranem morju ni želve, ki še ni obiskala velikanskega igrišča. In kaj zdaj počne velikanska želva? Z nasmehom počiva med igrali, želvice pa plezajo po njeni hišici in se kotalijo na vse strani. Morskemu konjičku nagajajo. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel čudovit morski konjiček. Nekega dne se mu je zdelo, da mu vsi nagajajo. Ali je bilo res tako? Že zgodaj zjutraj ga je zbudilo ropotanje nagajivega dedka, ki se je najbrž odpravljal na pot. Saj je vedel, da morski konjiček še spi, ali je res moral biti tako zelo glasen. Ker staršev ni bilo doma, si je morski konjiček moral sam poiskati zajtrk. Trebušček se je lačen oglašal, a nič, kar so imeli za podzob, mu ni bilo všeč. Odpravil se je na lov za planktonom, ki ga je najraje hrustal. Nagajivi starši so zagotovo pozabili nanj. Odpravil se je iz hiše, zavil levo, nato desno, potem pa se z vso močjo zaletel v dobrega prijatelja. Kako ga je bolela glava! Ali je res moral tako divjati? Morski konjiček je bil prepričan, da mu prijatelj nagaja in se mu z njim sploh ni dalo pogovarjati. Za naslednjim ovinkom je videl dekle, ki mu je bilo všeč. Začel je spreminjati barve, da bi ga opazilo. Pogledalo ga je, nasmehnilo se in reklo, da ima zelo bljek rep. Kaj? Kaj je narobe z mojim repom? Se je spraševal. Zakaj mu nagaja še ona in ga zafrkava? Tudi z njo se ni več hotel pogovarjati in je šel naprej. Končno je zagledal planktona in se razveselil, da se bo dobro najedel. A valovi so bili tako močni, da mu je komaj uspelo kaj pojesti. Premetavalo ga je na vse strani in zaželel si je biti skrit v svoji sobi. Očitno mu tudi morje nagaja. Pohitev je domov, a vrata hiše so bila zaklenjena. Morski konjiček je, tako kot vedno, pozabil s sabo vzeti ključ. Tudi nase se je malo razjezil in se odločil, da bo od takrat skrbel za svoj ključ. Osamljenega srčka je odšel na igrišče za hišo. Tam pa je zagledal veliko morsko praznovanje. Kako je lahko pozabil, nanj je čakal že ves mesec. Oddaleč je opazoval svojo družino in vse, kar so pripravili. Potem pa je opazil torto iz alg. Seveda, tudi babi mu nagaja. Obljubila je, da bo naredila njegovo najljubšo torto iz morske trave in pozabila. Ali je res bilo tako? Babi je prihitela pozdraviti svojega dragega vnuka. Ujela je njegov pogled in opazila, da je spet na obisku nagajivost. Pokazala je morsko travo, ki je ležala naokrog. Zaradi hudega neurja je bila zelo poškodovana. Morski konjiček je priznal, da bo tudi torta iz alg v redu. Babi mu je dala nos na nos in se nasmehnila. Razgledal se je naokrog in opazil novo nogometno igrišče, ki ga je dedi zgradil povsem sam. Seveda, zato je tako ropotal. Morskega konjička je bilo sram, da mu ni pomagal. Dediju gotovo ni bilo lahko vsega narediti sam. Morski konjiček se mu je odšel zahvaliti, zadovoljen dedi pa mu je dal nos na nos. Na mizi se je svetila gora planktonov, kako ga je staršem uspelo ujeti med divjanjem morja. Zelo so se potrudili, moral je priznati. Pozdravil jih je in jim dal nos na nos. Na zabavi je bil tudi njegov prijatelj z buško na glavi. Po divjem morju je prepotoval dolgo pot, a velike morske zabave ni hotel zamuditi. Morski konjiček mu je z opravičilom, da je prej tako odhitel naprej, dal nos na nos. Zagledal je tudi dekle, ki mu je bilo všeč. Spet ga je pogledalo, se mu nasmehnilo in še enkrat reklo, da ima res lep rep. Lep? A je že prej reklo lep?
Zdaj ga je s ponosom raztegnil, še nekajkrat spremenil barvo in ji sramežljivo dal nos na nos. Zvečer je premišljeval o nagajivem dnevu. Ugotovil je, da mu ni nihče nagajal. Tako utrujen in lačen je bil, da so njegove oči videle same grde stvari. Drugič bo preveril, da si ne nagaja mogoče prav on sam. Vprašal bo trebušček, ali je lačen, glavo, ali je utrujena, in srček, ali je osamljen. Nagajivost pa ne bo več njegova prijateljica. Morski pes čisto zares. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel morski pes. Čisto zares. Ko je bil še majhen, so se morske živali z njim rade pošalile. Klicale so ga z različnimi nesramnimi imeni, ga vlekle za plavut, lovile in strašile. Morski pes se jih je bal, nič več si ni upal raziskovati morja in skrival se je v bližini svojih staršev. Nekega dne ga je mami vprašala, kaj se dogaja. Njen običajno nasmejan otroček je naenkrat veliko jokal. Mamici je zaupal, da se boji nesramnih živali. Oči ga je vprašal, zakaj se ne postavi zase. Kam naj se postavi? Za zavese? Naj se postavi zase, je rekel očka. Mladiček ni vedel, kako se to dela. Ali se mora obrniti okrog sebe? Mogoče narediti en korak nazaj? Mamica mu je razložila, da nesramne živali druge, ker se takrat počutijo močnejše. Radi vidijo, da lahko nekoga užalijo. Če jim uspe, zmagajo in drugič spet poskusijo. Postaviti se zase pomeni, da se tistim, ki so nesramni, prijazno nasmehneš, rečeš hvala in greš ponosno naprej. Tako je zmaga tvoja in te drugič ali tretjič več ne zafrkavajo. Mali kuža kar ni mogel verjeti. Je res tako? Čisto zares? Oči ga je vprašal, zakaj jim pusti, da ga vlečejo za plavut. Saj je njegov rep tako močan, da povzroči valove na površini morja, če le zamahne z njim. Naslednjič naj jim pokaže svojo moč, da jih voda odnese daleč stran. Mali kuža kar ni mogel verjeti. Je res tako? Čisto zares? Če ga živali lovijo, sta rekla, naj ne beži. Če se ustavi, ga ne morejo več loviti, a ni tako? Naj jih prijazno pozdravi in vpraša, ali si želijo z njim igrati, ali kaj potrebujejo. Zmedene bodo odšle, vsaka na svojo stran, najbrž ne bodo vedele, kaj odgovoriti. Mali kuža kar ni mogel verjeti. Je res tako? Čisto zares? Če je res tako, je vedel, da ga ne bo več strah, pa tudi prestrašiti ga ne bodo mogle. Z nasmehom bo plaval naokrog in vsem pokazal, da je pogumen, ponosen nase in zelo pameten. Mali kuža kar ni mogel verjeti. Je res tako? Čisto zares? In res, čisto zares je bilo tako. Na potepu je srečal nesramne morske živali, ki so ga klicale z grdimi imeni. Zahvalil se je in nasmejano odrinil naprej. Plavale so za njim in ga hotele loviti. On pa se je obrnil. Še vedno z nasmehom jih je vprašal, ali bodo raziskovale z njim. Brez besed so se spogledale in odplavale, vsaka na svojo stran. Skrile so se za skale in ga za ovinkom hotele prestrašiti. A je tokrat on presenetil njih. Z repom je tako ponosno zamahnil, da so jih valovi obrnili naokrog in prestavili na vrh skal. Ni jim več bilo zanimivo, pa tudi malo so se ga ustrašile. Želele so biti pogumne, ponosne in pametne kot morski pes. Čisto zares. Od takrat se po vsem morju govori o močni, strašni živali, ki z nasmehom plava in se ničesar ne boji. Tudi veliko ljudi se prav zaradi tega izogiba morskemu kužku. Zdaj vemo, da je nekoč tudi on bil mali otrok, ki se je hotel skriti za zavese. Ko pa se je postavil zase,
je postal mogočen morski pes, čisto zares. Meduza noče kakati. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela meduza. Ko je bila še majhna, je kakala v pleničko, seveda. Ko je zrasla, se je naučila lulati v školjko. Kakati pa si nikakor ni upala. Mamica ji je prinesla kahlico, a meduza kahlice ni marala. Oči je naredil peščeno stranišče, a meduza stranišča ni marala. Stric je pokazal skrivališče med skalami, a meduza skrivališča ni marala. Vsi so ji hoteli pomagati, meduza pa je imela svoj načrt. Odločila se je, da ne bo več kakala. Stranišče, kahlica in skrivališče so se ji zdeli kar malo strašljivi. Drekec ji je preveč smrdel, ritke pa ni hotela imeti umazane. Pa še ponosna je bila, da se lahko sama odloči in kar neha kakati. Prvi dan ji je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še ritka. Četrti dan ni več mogla jesti. Peti dan pa je bila že zelo slabe volje. Da ne bi razmišljala, se je odšla igrat s prijatelji. Plavali so po vodi sem ter tja, meduza pa ni več mogla. Počepnila je, da ji ne bi ušlo, a bilo je prepozno. Pokakala se je v gatke kar sredi igrišča. Vsi so odplavali stran, tudi ona. Bilo jo je sram in spraševala se je, kaj si bodo mislili prijatelji. Oni pa so ji hoteli pomagati, saj so vedeli za njene težave. Zanjo so pripravljali presenečenje. A meduza se je tokrat še bolj trdno odločila, da ji bo uspelo. Prvi dan ji je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še ritka. Četrti dan ni več mogla jesti. Peti dan pa je bila že zelo slabe volje. Nisi upala igrati se s prijatelji. Ves dan se je dolgočasila. Odločena je bila, da ji bo tokrat uspelo. Prišla je noč in meduza je zaspala. Sanjala je prav posebno stranišče, ki se ji ni zdelo prav nič strašljivo. Sedla je nanj in ugotovila, kako lepo je kakati v školjko. Takrat jo je zbudil neprijeten vonj, kajti pokakala se je v posteljo. Sanjala je udobno školjko, zares pa kakala v udobno posteljo. Skočila je, zbudila starše in skupaj so še nekaj časa čistili, namesto spali. Naslednjega dne so jo obiskali prijatelji. Še vedno jo je bilo sram pogledati jih, a prinesli so ji presenečenje. Prav posebno stranišče. Tako lepo in zanimivo je bilo. Školjka je bila ravno prav velika za njeno majhno ritko. Na polički je imela nekaj zanimivih knjig in igrač, na steni pa dišavo. Ugotovila je, da ima školjka tudi gumbek, ki ga je lahko pritisnila povsem sama, da je voda odnesla ves drekec. Zdaj se je veselila obiskov stranišča. Ponosna je bila, da se lahko sama odloči, kdaj bo kakala. Kmalu je postala zares pogumna in preizkusila še mamino kahlico, očjevo peščeno stranišče in stričevo skrivališče med skalami. Nikjer se ni zgodilo nič hudega in nikjer je ni bilo več strah. Še vedno pa ji je bilo najbolj všeč darilo njenih prijateljev, prav posebno stranišče. Zdaj je trebušček in ritka nista več bolela. Jedla in tekala pa je lahko vsak dan. Rak odpusti. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel rak, ki ni imel svoje hišice. Iz dneva v dan je postajal vse večji in nekega dne si je moral poiskati nov dom. Polž in ribe so mu radi pomagali, a nekega dne so po rakovem prepričanju pozabili na svojo obljubo. Rak je prosil polža, če mu prinese svojo hišico, ki je ne potrebuje več. Polž bi mu jo z veseljem podaril, a se je po poti zataknil za kamen
in šele nočni valovi so ga rešili. Naslednjega dne je hitel k raku, a počasen kot vsak polž je na cilj prispel šele zvečer, ko je rak že trdno spal. Ker polža ves dan ni bilo, je razočaran rak prosil ribe, ali mu pomagajo najti nov dom, da bo spanje prijetnejše. Vse so v en glas pritrdile in hitro krenile na pot. Srečale pa so prijateljice, s katerimi se že dolgo niso videle. Veliko so si imele zapovedati. Na koncu pa so skupnimi močmi raku našle nov dom in mu ga pripeljale. On pa je že trdno spal. Jezil se je na svoje prijatelje. Prepričan je bil, da so pozabili nanj. Trmasto si je govoril, da se nikoli več ne bo z njimi igral in da nikoli več ne bo njihov prijatelj. Slabo je spal, vso noč se je zbujal in jeza ga je tiščala okoli srčka. Ko je zjutraj odprl oči in raztegoval svoje zvite nogice, je zagledal kar 2 prelepi hišici. Jeza in trma sta ga počasi popustili. Ugotovil je, da bo naslednjič moral biti potrpežljivejši. Ko je popoldan srečal polža in ribe, so mu vse razložili in se opravičili. Smejal se je in prav nič jezen ni več bil. A povedal jim je, kako se je počutil. Priznal je, da ni več hotel biti njihov prijatelj. Naučil jih je, tako kot sebe, da se bo treba potruditi videti stvari skozi oči drugega in hoditi po njegovih stopinjah. Kaj to pomeni? Vedno se je treba vprašati, zakaj je nekdo nekaj naredil. Zagotovo obstaja razlaga, čeprav še ne vemo kakšna. Ponosno je užival v svojih 2 hišicah. Prijatelje je še velikokrat povabil na obisk. Ko pa ga je naslednjič okoli srčka tiščala jeza, se je pogovoril sam s sabo in svoji jezi povedal, da zagotovo obstaja razlaga, le počakati bo treba nanjo. Morski ježek naredi vse narobe. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel najbolj priljubljen morski jež na vsem svetu. Bil je prijazen, razgledan, zanimiv in vsakomur je priskočil na pomoč. Njegova skrivnost je bila, da je bil zares ponosen nase le takrat, ko je videl, da ga imajo radi. Nekega dne se mu je zazdelo, da ga nihče več ne mara. Vsi so bili jezni nanj, nič ni naredil prav in vse mu je šlo narobe. Že zjutraj mu je med krtačenjem odpadel zobek. Bratec se je zjokal, ko mu je ježek po nesreči preluknjal mehurček, s katerim se je igral. Očil je hotel pomagati na hiši popraviti streho, a mu je namesto tega podrl vse, kar je do takrat naredil. Mamico je med objemom zbodel v mehek trebušček. Babici se je hotel potožiti, kako neroden je, a ni imela časa zanj. Pripravljala je kosilo za sorodnike. Hitel je k svojemu najboljšemu prijatelju, a ga ni našel. Ježek je bil razočaran in osamljen. Tako se je trudil, poskušal je biti prijazen in v pomoč, a tistega dne mu ni šlo. Zdelo se mu je, da ga nimajo več radi in prav nič ponosen ni bil nase. Lačen je bil, lačen ljubezni. Postal pa je tudi lačen hrane. Ker je babici obljubil, da pride pozdravit sorodnike, je to tudi storil. Čeprav je bilo pri njej na obisku polno ježkov, si je babica vzela nekaj časa samo zanj in ga vprašala, kaj ji je prej hotel povedati. Še vedno je bil slabe volje in se mu ni ljubilo razlagati. Samo stisnil se je k njej. Ali se mu je le zazdelo, ali se je res počutil malo bolje. Malo manj je bil lačen, lačen ljubezni. Odšel je domov in prestrašeno pogledal streho. Na njej je stal oči in ga prosil, naj mu pomaga dokončati delo, ki bi ga sam zelo težko. Skupaj sta odšla v hišo, kjer ga je mami pozdravila z močnim objemom. Bratec ga je že klical, da bi si podajala nov mehurček. Zaslišal pa je tudi trkanje na vratih. Prijatelj ga je že nekaj časa iskal, da bi se mu pridružil na potepu. Nič več ni bil lačen, lačen ljubezni. Med premišljevanjem je ugotovil, kako ponosen je nase.
Tokrat pa ne zato, ker bi vedel, da ga imajo radi. Zdaj je bil prepričan, da ga imajo radi tudi takrat, ko sam tega ne vidi. Včasih pride dan, ko smo lačni ljubezni. Takrat je zares pomembno, da imamo najprej radi sami sebe. Ponosni moramo biti, da smo prijazni, razgledani, zanimivi in da vsakomur priskočimo na pomoč. Morski ježek si je vsak dan ogledoval svoj odsev v vodi. Povedal si je, da se ima zelo rad, in res je tako mislil. S tem je poskrbel, da nikoli več ni bil lačen ljubezni. Ko pa je postal lačen hrane, je pohitel k babici, ki si je vedno znala vzeti čas za svojega ježka. Zlatko in srebrna ribica. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela srebrna ribica. Njen bratec se je rodil isti dan kot ona, ob isti uri in isti mamici. Ni pa bil enak. On je bil zlat. Marsikomu je bila njegova barva najlepša. Občudovali so njegova velikanska usta in njegov poseben način plavanja. Morje je bilo polno srebrnih rib, zlate pa so bile zares nekaj posebnega, sploh Zlatko, kot so ga vsi klicali. Čutil je svojo posebnost, a nanjo ni bil prav nič ponosen. Čeprav je bil s svojim načinom plavanja najhitrejši in je svoja usta lahko raztegnil v največji nasmeh, si je želel biti takšen kot njegova sestrica. Imel jo je zelo rad, vsega sta se skupaj naučila. Imela sta veliko skupnih prijateljev, a vsi so bili srebrni. Nekega dne so lovili plankton, ko je Zlatko ugotovil, da daleč za njim ni nikogar. Jezilo ga je, da tako hitro plava. Počutil se je osamljenega in si zaželel, da le ne bi bil tako poseben. Sestrica pa ga je imela prav takšnega najraje. Malo kasneje so utrujeni počivali ob skali. Zlatkova zlata barva pa se je tako močno zalesketala, da jih je zagledal ribič in jih začel loviti. Zlatko je že hitro pobegnil, skrbelo pa ga je za prijatelje in sestrico, ki niso bili tako hitri. Počutil se je krivega zaradi svoje zlate barve. Sestrica pa ga je imela prav takšnega najraje. Odločil se je, da bo odšel in živel sam. Vedel je, da ga ima sestrica zelo rada, tako kot tudi on njo, a se je bal, da jo bo razočaral. Raje je zbežal in pustil lep spomin. Solzice so se mu ulile takoj, ko je pomislil, da ga ne bi več imela rada. Prepričan je bil, da je najbolje, da gre. Pogrešal jo je, ves čas mislil nanjo in se spominjal trenutkov, ko sta se skupaj igrala. Ona je najpametnejša, najboljša in najlepša ribica, kar jih je kdaj spoznal. A ni bil dovolj pogumen, da bi ostal. Ni bil dovolj pogumen, da bi ji povedal, da odhaja. Ni bil dovolj pogumen, da bi se vrnil. Osamljen je plaval po morju, prepričan, da je naredil prav. A je bilo res tako? Na drugi strani morja je ostala sestrica. Osamljena, prestrašena in zaskrbljena. Pogrešala je svojega posebnega Zlatka, ki ga je tako občudovala. Spraševala se je, zakaj je odšel. Jezna je bila, da ji ni povedal, da odhaja. Žalostna je bila, da se ni vrnil. Plavala je naokrog, iskala ga je in vse ribe spraševala, zakaj. V njeni glavi je bilo veliko vprašanj, na katera bi ji samo on lahko dal odgovor. Njega pa ni bilo. Minilo je nekaj časa in ribici sta odrasli. Srebrna sestrica se je naučila igrati se brez Zlatka, a je vsako zlato ribico večkrat pogledala. Še vedno je upala, da bo njen bratec prišel nazaj. On pa se je na drugi strani morja še vedno vsak dan spomnil svoje srebrne sestrice. Spoznal je zlate ribice, ki so plavale še hitreje kot on. To so bile njegove nove prijateljice. Niti ena pa ni bila tako čudovita kot njegova sestrica, ki jo je močno pogrešal. V tem času je že ugotovil, da je naredil napako.
Še vedno pa ni bil dovolj pogumen, da bi se vrnil. Večkrat je hotel, a ni vedel, kaj bi rekel. Bal se je, da ga je ona že pozabila. Nastopil je dan, ki sta si ga oba želela, a ga nista pričakovala. Na veliki morski zabavi sta se zagledala. Sestrica se je nasmejala in zaplavala Zlatku v objem. Presrečen je bil, a tega si ni upal pokazati. Poljubčkala ga je od nosu do repa, objela od spredaj in zadaj, z leve in desne. Preučevala ga je z vseh strani in iskala odgovore, kaj se mu je dogajalo ves ta čas, ko ga ni videla. Zlatko pa je poseben, to vemo, čeprav ima usta narejena za največji nasmeh, ga nikoli ne podari. Sestrica je vseeno vedela, da je tudi on srečen. Vedela je, da jo je pogrešal. Vedela je, da je naredil napako. Vedela je, da tudi on to ve in mu je žal. A odločila se je, da ga ne bo spraševala. Če bo hotel, ji bo sam vse povedal. Do takrat pa bo vesela, ker ga je videla, objela in ker je še vedno poseben. Sestrica pa ga ima prav takšnega najraje. Le morska zvezdica. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela morska zvezdica, ki si je zelo želela odpotovati na nebo. Čakala je, kdaj bo dovolj velika, da bo lahko še ona pogledala morje od zgoraj. Vsako noč je odplavala na površje in opazovala nebeške zvezdice, ki so se svetlikale. Skakala je, se trudila in vpila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Potožit se je šla prijateljici, morski vetrnici. Ta je sama živela med skalami, čakala na hrano, čakala na družbo in na nov dan. Zvezdica ji je pripovedovala, kako zelo si želi ogledati svet od zgoraj, poleteti visoko nad oblake in narisati svetlečo se pikico na nebu. Vetrnica pa ji je z nasmehom priznala, kako zelo uživa v božanju valov in opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašala jo je, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da vidi morje od spodaj, plava pod ladjami in riše ceste v pesku. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega. Tako je znova splavala na morsko površje in opazovala nebo. Mahala je, se kotalila in preizkušala najrazličnejše načine. A nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Naslednjega dne se je potožila koralam. Te so že od nekdaj skupaj živele na grebenu. Celo ljudje so jih prihajali opazovati in občudovati njihove barve. Zvezdica jih je spraševala, ali ne bi raje one obiskale ljudi, šle iz vode in vsemu svetu pokazale svojo lepoto. Korale so ji z nasmehom priznale, kako zelo uživajo v objemu in družbi, v opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašale so jo, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da od blizu vidi vse lepote morja, se igra z morskimi živalmi in potuje po vsem svetu. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega, tako je znova odplavala na površje. Stokala je, se obračala in cvilila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Nekega dne pa je opazila zvezdico, ki je z neba skočila naravnost v morje. Še nekaj časa je videla bleščečo se cesto, ki jo je speljala. Pohitela je k njej, prepričana, da jo je nebeška zvezdica končno prišla iskat in da je že dovolj velika za pot na nebo. Iskala jo je vse povsod, prepotovala morja, spoznala veliko zanimivih prijateljev, naučila se je plezati po ledenih gorah, ogledala si je pesek vseh barv. Nikakor ni mogla najti nebeške zvezdice. Velikokrat se je spomnila besed vetrnice in koral. Spomnila se je njihovih kotičkov. Končno je nastopil dan, ko je našla nebeško zvezdico. Našla je kamen v obliki zvezdice. Našla je nekaj, kar je bilo videti takšno, kakršna je bila ona. Nekaj pa je bilo drugačno. Naši zvezdici je med potjo zrastel nov krak, katerega niti opazila ni.
Nič več ni bila podobna v zvezdico oblikovanemu kamnu, ki se je počasi kotalil. Ona je živela v vodi, morje je bilo njen kotiček. Pogledala je na nebo, opazovala svetleče se zvezdice in se vprašala, ali si res želi odpotovati, ali ji ni lepše v morju, polnem čudovitih dogodivščin. Ugotovila je, da se je prav lepo imela v iskanju zvezdice. Ugotovila je, da ni našla le kamna, našla je tudi sebe. Vsak dan znova je bila srečna in izpolnjena. Ugotovila je, da vedno ne more dobiti vsega, kar bi hotela. Vedno pa lahko dobi nekaj, kar potrebuje. Delfinček in dva Atija. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel delfinček. Tako kot drugi delfini se je najraje igral in smejal. Takšni so pač delfini. Imel je veliko prijateljev, celo z ljudmi se je želel družiti. Imel je skrbno mamico, s katero je raziskoval po morju. Imel je pogumnega Atija, s katerim je skakal iz vode. Imel pa je še nekoga. Ko je bil delfinček še majhen, sta njegova mamica in Ati bila najboljša prijatelja. Vse dneve in noči so skupaj plavali, plesali, skakali in se lovili. Nekega dne pa je delfinček opazil, da njegovi starši niso več veseli. Bili so slabe volje, utrujeni, žalostni in niso se hoteli igrati. Mali delfinček je bil zaskrbljen, ni se mogel spomniti, kaj je naredil narobe. Ni vedel, zakaj so starši jezni. Ustrašil se je, da so bolni. Pomislil je celo, da ga nimajo več radi. Tudi njemu ni bilo več do igre in postal je nesrečen. Starši so ugotovili, da se delfinček nič več ne smeje, nič več ne skače in ne pleše po morju. Zdaj so tudi oni postali zaskrbljeni. Skupaj so odplavali na dolg potep po morju in se pogovarjali. Mamica in Ati sta priznala, da nista več najboljša prijatelja in skupaj nista več srečna. Iskali so rešitev, da se bodo spet vsi smejali. Mamica in Ati sta imela delfinčka najraje na svetu in vse bi naredila, da bi bil srečen. Nista bila bolna in tudi jezna ne. Delfinček ni prav ničesar naredil narobe. Samo mamica in Ati se nista več uspela dogovoriti, kaj bi se skupaj igrala. Zato so se odločili, da se bo kakšen dan mami igrala z delfinčkom, kakšen drug dan pa bo to počel Ati. Starši so se bali, da bodo pogrešali delfinčka. Delfinček pa se je bal, da bo pogrešal mamico in Atija. A kmalu so ugotovili, da je lepše ob sebi imeti enega z nasmehom, kot oba brez nasmeha. Počasi so se navadili in spet vsi postali srečni in zadovoljni. Ko so bili skupaj, jim je bilo lepo in uživali so tako kot prej. Ko je bil delfinček z Atijem, je plaval z jato delfinov, ki so postali njegovi novi prijatelji. Skupaj so lovili ribe in skakali čez visoke valove. Tam je spoznal delfine, s katerimi se je Ati spet glasno smejal. Malega delfinčka so naučili iskati zdravilne alge, narediti stojo in se skriti pred zimo. In mali delfinček je bil srečen. Ko je bil delfinček z mamico, je plaval z drugo jato delfinov, ki so prav tako postali njegovi novi prijatelji. Skupaj so iskali izgubljeni zaklad in sledili ladjam. Tam je spoznal svojega očima. Z njim se je mamica spet glasno smejala, saj je zdaj on bil njen najboljši prijatelj. Malega delfinčka je naučil najti hrano, narediti preval in se skriti pred nevihto. In mali delfinček je bil srečen. Vsi so občudovali delfinčka, ki je bil vedno nasmejan. Včasih so se prijatelji z njim pošalili, da ne vedo, kdo je njegov oči. Tudi on se je z njimi ponosno šalil, da ima kar dva. Prijatelji so se zmedeno pogledali in se naprej veselo igrali. Delfinček jih je naučil skrivnost morja. A jo poznaš tudi ti? Skrivnost pravi, da je sreča vredna več kot vsi zakladi morja. Včasih je nasmeh težko ujeti,
zato pa ga je treba iskati in skrbno varovati. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.